Mladi levi, pozdravljeni v duši, duhu in telesu. Haleluja. Poglejmo si danes še naprej mlade ljudi, kako jih je Bog uporabljal. En od njih je Daniel. Z 18 leti pride v Babilon pod enega najbolj krutih vladarjev in ta tip je premagal Izraelce, zavzel Jeruzalem in tako naprej. In se je ful hvalil, da to vse naredil brez boja. In Daniel si je usmeril svoje srce v prvem poglavju že, da se ne bo modežoval s kraljevim strategijam. In tip je tok prosperiral, da je dobil naklonjenost, nadnaravno modrost in rezultati so bili vidni. Tako da on in njegovi trije frendi so napredvali bolj kot vsi drugi modrci v Babilonu. In potem v drugem poglavju kralj Nabukodnezar ni bil odmuh, njega nisem mogel kar prelisičiti. On je, recimo, če bi Nabukodnezar šel k vedeževalki, bi od spodi pozvonil in ko bi ona rekla, kdo je, bi on rekel, če ne poveš, kdo je, pridem gor in te ubijem. In seveda, če vedeževalka ne bi operirala zlimi duhovi in res bila ta prava, da bi jih demon povedal, kdo od spod zvoni, bi njena glava šla tist dan. In točno to je naredil sam modrcem. Rekel, fantje, ne bom vam povedal svojih sanj. In človek je imel sanje v poslednjih časih. Rekel, to lahko vsak si nekaj zmišljuje, pa mi interpretira, pa se maze vedeževalce, koliko je v Sloveniji takih oglasov. Ampak rekel, ne, vi mi povejte, kaj sem sanjil in potem mi dajte razlago. Če pa ne boste, vas pa vse ubijam in bo konc vaše kariere. In predstavljaj si ta pritisk v molitvi. Daniel, mlad človek, glihkar je malo uspel in dobil nek ugled. In kaj pride, čim uspeš, takoj pride napad. Takoj pride test. In če si človek, ki se takrat sesuješ sam vase, ti povem, da postaje boljša pot. Obrne se na Boga. In namesto, da vidiš to, ko je en problem, ki je pa šel proti tebi, zato da te unič, raje gledaj, kaj, da je to ena priložnost, ko jo bo Bog uporabil, da te še bolj promovira in prosperira svoje kraljestvo. V drugem poglavju, 17. vrstica, potem gre Daniel v hišo svoje razloži stvar tovaršem svojem Hananiju, Misaelu in Azari. To so i ljudje, ki jih je Nabukodnezar preimenoval v Šedraha, Mešaga in Abednega. To so te fanti, ki so šli v gorečo peč in jih je Bog rešil ven. Se pravi, šel je do njih, da se izprosijo od Boga nebes usmiljene za stran te skrivnosti, da bi ne poginili Daniel in tovariši njegovi z drugimi babilonskimi modrijani ured. Se pravi, Daniel je prišel do svojega dream teama, do svoje elitne skupine, s katero je povezan, s katero moli. In dobro je, da imaš vsaj ene tri frende okoli sebe, ki znajo moliti, ki te podpirajo v duhu, ki si eno z njimi in ko si v življenjskih stiskih pokličaš, haleluja, gremo, fante, Bog nas lahko reš in Bog jih je rešil. Bog je dal Danielu vizijo, sanje, vse mu je povedal in rezultat je bil osupljiv. Poglejmo si v 46. vrstici drugega poglave. Tedaj pade kralj Nabukodnezar na obraz in se pokloni Danielu in zapove, naj mu daruje edino daritev in kadilo. Kralj odgovori Danielu in reče, v resnici vaš Bog je Bog Bogov in kraljev, kralj, gospod in razvodovalec skrivnosti, ker si mogel razvodeti to skrivnost. Potem je poveličal kralj Daniela in mu dal veliko darov ter ga postavil za vladarja nad vso pokrajino Babilonsko in za prvega načelnika vsem modrijanom v Babilonu. Wow, kakšna promocija enega mladeniča. In človek je preživel tri time oblasti je človek preživel. Tok je služil Bogu in vedno ostal zvest in tudi, če ni bil number one man, je bil number one man v duhu. Vodil je kraljestvo. V bistvu, kraljestvo Perzije je zrušil svojo molitvijo in pripelil čist drugo vladavino. Se pravi, Daniel je, to je bil človek, ki se nikoli ni ustavil. In bil je full simple. Imel odnos z Bogom. In Daniel, pogledajte naprej, se pravi, Nabukodnezar, ta krut kralj, ga poveliča in poveliča njegovega Boga. V naslednji vrstici Daniel pa je prosil kralja in ta je poveril poslovodstvo pokrajine babilonske Sedrahu, Mesehu in Abednego. A Daniel bil na dvoru kraljevem. Se pravi, on ni samo skrbel zase, on čim ga je kralj promoviral, je takoj še svoj dream team na oblast pripelil. Haleluja.
Oče, hvala ti danes, da smo mi v tvojem dream teamu. Mi smo tvoje sansko moštvo. Uporabi nas, da obrneš narode k sebi. Haleluja. Na kjerem koli voju ti danes služimo, molim, da ne poklektamo pod duhom tega sveta, ampak da rastemo v spoznanju tebe in v vseh darovih, ki se nam je dal, da služimo, da odkrivamo skrivnosti, prinašamo rešitve na vsak problem v našem narodu. Bote blagoslovljeni.